Pozdravljeni v oddaji Tema tedna. V tokratni oddaji smo pozornost namenili zdravniški stavki, ki se je začela 14. januarja in še zmeraj traja. Poglejmo. Tudi v zdravstvenem domu Koper in splošni bolnišnici Izola zdravniki že tretji teden stavkajo. Preverili smo, na kakšen način je v času stavke organizirano delo. Pri nas v zdravstvenem domu smo se dogovorili, da bo stavka potekala nekoliko lažje. To pomeni, da bodo vsi zdravniki na svojih delovnih mestih. Poskrbeli bodo za vse tiste stvari, ki jih morajo po zakonu. Tako da mi se nekako držimo tega, ampak je veliko lažje pa za ljudi, ker v štartu smo mislili, da bomo na enem mestu, kar bi zelo zožalo in otežilo dostop do pacientov. Stavka v splošni bolnišnici Izola se izvaja tako, da odpadajo nenujni posegi v starostni skupini od 18 do 65 let. Se pravi, vsi tisti posegi in pregledi, zaradi odpovedi katerih se ne bo poslabšalo zdravstvene stanje bolnikov. Kako so organizirana ta nujna zdravljenja? Pacienti pridejo do vas? Pacienti za vsa ta nujna zdravljenja pridejo pri nas. Seveda vsak pacient, ki je odpovedan, je striažiran in se preveri po zdravstveni dokumentaciji na podlagi napotnice, da odpoved ne bo povzročila poslabšanja zdravstvenega stanja. V zdravstvenem domu Koper po neuradnih podatkih stavka 3/4 zdravnikov, medtem ko v splošni bolnišnici Izola stavkajo vsi zdravniki. Katere so vaše glavne stavkovne zahteve? Lahko samo na kratko povzamete morda. Na prvem mestu je implementacija že podpisanega sporazuma z vlado z januarja 2023. To je odprava plačnih nesorazmerij med zdravniki, potem uvedba delovnega mesta starejši zdravnik specialist in odprava vloge zdravstvenega sveta pri sprejemanju standardov in normativov. Druga zahteva, ki je pa vezana na izpolnitev prve, potem pa je pogajanje ločeno z zdravstvenim stebrom, se pravi zdravniki, medicinskimi sestrami, zdravstvenimi administratorji in vsemi zaposlenimi v zdravstvu glede plač v bodoče in glede položaja, ne pa vezano z ostalimi člani javnega sektorja. Koliko storitev ste od začetka stavke morali odpovedati zaradi stavke? Približno govorimo tukaj nekaj več kot 1/3, so pa to ocene, ker je težko ocenjevati odstotek, ker vsak dan prihajajo tudi urgentni posegi, urgentne operacije, ki niso bile planirane, tako da je potem statistiko težko delati. Stavkovne zahteve so pravzaprav nekaj let že, pravzaprav se ta zgodba vleče. Podpisali smo 2 sporazuma, ki nam odpirajo vrata za to, da se začnemo pogovarjati za ta zdravstveni steber, zato da se popravijo plačna nesorazmerja, pa zato da se začne zdravstveni sistem popravljati. In to ne samo za nas, tudi za ostale zdravstvene delavce. Zdaj pogajanja se verjetno spremljate, tudi za današnja pogajanja sem slišal, da niso prav nič uspela, zato ker zdaj vlada je začela s pogajanji za steber. Vendar je preskočila nekaj, kar smo mi dali v predlog aneksa, da se najprej mora to zgoditi, potem bomo pa mi šli v pogajanja. Torej, oni bi radi reševali tudi lansko leto. Ta njihov dogovor z ostalimi sindikati je bil samo neka finta, neka finta, s katero so hoteli preprečiti, da bomo mi stavkali. To so hoteli, ker v tistem dogovoru piše, da noben sindikat ne bo sprožil stavke, če podpiše ta sporazum. Mi ga nismo podpisali, tako da ne rabimo tega držati. V zadnjih dneh je največ prahu dvignilo neizdajanje bolniških listov. Na novinarski konferenci na temo zagotavljanja oskrbe pacientov v času stavke, ki jo je v sredo sklicalo Ministrstvo za zdravje, je Ana Vodičar iz Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije zatrdila, da so zdravniki dolžni opravljati tudi zdravstvene storitve v širšem smislu, kot je na primer izdaja potrdila o upravičeni zadržanosti od dela, saj s tem zagotavljajo socialno varnost, ki jo v 50. členu Ustave Republike Slovenije zagotovljena človekova pravica. Zdravniki pa se s tem ne strinjajo. Zdaj hodijo po hiši tudi inšpektorji, včeraj je bila inšpekcija pri nas, ampak zaradi preverjanja, to je bilo ukaz z Ljubljane, da bi pa prav direktno pritožbe bile, verjetno sporočajo
z tem varuhom pacientovih pravic in ti nam pošiljajo neke maile, da naj damo bolniške liste. Ne. Tako da to ni neko uradno stališče. Držijo se sicer tistih 2 dopisov od zavarovalnice in od ministrstva, ki pa v ničemer po pravni poti ne določata točno, koliko je to prav. V bistvu ne drži niti ena stvar, ker nimajo nobenih členov v tistih dokumentih. Niti enega člena niso menili, na podlagi česa mi moramo pisati. Ne. Ali se je kaj takega zgodilo v teh 2 tednih, da bi kdo se zaradi tega pritožil oziroma da bi se izkazalo, da je imel kdo težave, ker ni dobil bolniškega lista pri delodajalcu? Zdaj tak čas, ko se v bistvu zaključuje mesec. Tako da zdaj absolutno ni moglo biti dosti teh težav. Te bolniške ljudje rabijo za konec meseca za delodajalca, ker bojo dobili pač denar povrnen oziroma obračunan v naslednjem mesecu. Mislim, da bo najbolj pereč drugi teden. Ne. Imamo pa to zadevno, pa imamo mi danes predavanje oziroma Zoom srečanje z predstavniki Fidesa v Ljubljani pa našim odvetnikom, ker je zgleda najbolj pereč teren ravno na primarnem nivoju zaradi teh bolniških listov. No. Pogajanja med Fidesom in predstavniki države doslej še niso obrodila sadov. Koliko časa mislite, po vaši oceni, bo še stavka trajala? Ja, težko rečem. Oziroma, koliko ste pripravljeni še pravzaprav? Težko rečem, mislim, da se tudi mi že utrujemo, predvsem bo res pestro verjetno v drugem tednu, ravno največ na primarni zaradi teh bolniških listov, ker, glejte, sej mi večina stvari naredimo. Mi naredimo, zelo redko tudi kakšen zdravnik ne stavka, ne sodeluje z nami, ker pač ni v sindikatu, ampak to je redka stvar. Večina zdravnikov je usmerjena v to, da izvaja protest na takšen drugačen način, predvsem pa ne z veliko težo na paciente. Ne. Tale manever z bolniškimi bo verjetno prevagal situacijo. No. Pred tolikimi leta 1996 je to ustavilo stavko. Leta 1996, tista najdaljša stavka, ki je bila, je ustavilo, ravno bolniški listi so jo ustavili. Ne. Torej, načeloma v takem primeru bi morala potem država reševati te probleme v zvezi s bolniškimi listi, ki niso izdani. Zna biti, da morda celo bo šlo v tej smeri, ker takrat je vse bolniške prevzel Zavod za zdravstveno zavarovanje in njihovi zdravniki so morali pisati bolniške. Veste? Tudi to je še odprto. Ne? Po vaših ocenah, do kdaj bi lahko stavka še trajala? Mislim, da je to vprašanje za vlado, zelo težko je ocenjevati, ker z njihove strani zaenkrat še ni bilo pripravljenosti na nek smiseln kompromis. Pediatri so sicer bolniške liste obvezani izdati, saj so te vezane na otroke in morajo zagotoviti, da otroci zaradi stavke ne bodo oškodovani. Kljub temu pa smo neuradno slišali, da so stavkajoči pediatri razmišljali tudi o tem, da staršem bolnih otrok ne bi izdali bolniških listov. Poglejmo, kaj o stavki zdravnikov menijo naključni mimoidoči s koprskih ulic. Politika se preveč meša tukaj zraven vseh in zato jaz tudi podpiram zdravnike, ker tudi jih rabimo. In pravim, da je prav, da dobijo dobro plačilo. Ste imeli kaj izkušnjo zdaj v tem času, ko je stavka z njimi? Ja, sem imel. Ste dobili zdravstveno oskrbo? Ni nobenega problema zaenkrat. Ni nobenega problema in upam, da bo tako tudi ostalo. Mi penzionisti smo zelo nezadovoljni, zato ker čakalne vrste so tako dolge in potem mislim, da bomo prej, ko bomo kaj dočakali, bomo prej verjetno šli gor v nebes ali pa dol v pekel. Upajmo, da ne. Ste imeli kakšne izkušnje zdaj z zdravniki, odkar stavkajo? Ne, zdaj trenutno ne, prej pa ja, sam pravim, da je žalostno. Torej menite, da ni upravičeno, da stavkajo? Ne, da ni upravičeno, samo gledajte, kar smo govorili, ko smo se osamosvojili, smo rekli, da bomo boljše kot Švica. Kje smo zdaj? Ne, to dobro. Ni dobro? Ne. Zakaj po vašem? Ne vem, kaj. Če ne delajo v redu, itak je čakanje enako. Njemu je, gospa moja, hvala Bogu, jaz ne rabim. Ma take rabe, vidim jaz, da je malo problema. Kaj ćemo reći? Prav me, kaj ćemo. Imajo prav. Ste imeli kakšne izkušnje zdaj, odkar je stavka z zdravniki?
Ja, jaz nimam problemov. Se ne strinjam s tem. Nimam. Imajo prav, seveda, da imajo prav. Kaj Vsak če- ima pravico stavkati, samo A pa je določene proč? stvari se ne bi smele dogajati. Kaj pa če je Delavec, ki je stran? na bolniški, mora dobiti bolniški list. Saj to se vam ne zdi prav, da To se mi ne zdi prav. Ne zdi se mi prav, da nekdo čaka na pregled ne vem koliko let, ali pa meso, ali karkoli, pa takrat, ko pride, da mu zopet prinese in to človeku noter. Drugače vi niste imeli nobenih težav zdaj, odkar je stavka? Jaz hodim na kontrolo na Znači, ja, 6 mesecev, nažalost. tisti, ki Imam na- srečo v nesreči, da so me sprejeli, smo že bi toliko mogli malo stari. popustiti Ne? tudi, ne? Vlada Ja. bi mogla malo popustiti, oni Mislite, da bi morala ne popustiti? briga, ne, oni ustrajajo, če se jim Pa mislite, da imajo preniske plače? Jaz ne vem, nizki, kakšne vsak se- imajo, recimo. pravice ima Jaz vsak. pravim, da en zdravnik, ki se bori za človekovo življenje, ima pravico do dobre plače, pravico do normalnega delovnega časa, več zdravnikov bi moglo biti na razpolago, več medicinskega osebja in seveda v danih okoliščinah se vsak ne žre vsega. Veš, da je zdaj zdravniška stavka? Ja, sem čula, ja. Slišala. In kaj meniš o tem? Iskreno, ne vem točno. Mislim, ni mi všeč to, da niso toliko, da vpliva to na njihovo dostopnost, ker dobiti jih zdaj katastrofa. Si imela kakšne... Ja, jaz sem lih rabila ena zdravila dobiti in je bil cel kaos glede tega. In tako da to malo... Si potem prišla do njih vseeno? Ja, potem po nekem času sem zdaj dobila. Tako da, ampak sem mogla priti tam osebno in reči, da rabim, ker noben se ni javil, ne nič. Tako da. So bili samo odzivniki, ne? Ja. In tudi na mailu je avtomatsko tisti, da ne odpisujejo, tako da ja. Ja, v bistvu si imela težave. Ja. Misliš, da imajo preniske plače? A to ne morem lih komentirati, ker ne vem iskreno, koliko ima in tudi koliko bi rabili imeti, ampak se mi zdi, da ne bi smelo to vplivati na to, da so oni dostopni za ljudi. Ne? Ljudje, ki potrebujejo zdravniške storitve, so razumljivo do nedostopnosti zdravnikov kritični. A kritični so tudi nekateri zdravniki. Nekdanji minister za zdravje Dušan Keber v kolumni za časnik Dnevnik opozarja, da stavka škodi zdravju bolnikov vsak dan, odkar traja. Bolni ali poškodovani ljudje so namreč na urgencah zavrnjeni in napoteni domov, velikokrat zgolj po odločitvah triažnih sester. Keber navaja 2 primera iz njegove družine, kjer je bila obravnava nujna in je bila nato zagotovljena šele po njegovem posredovanju, in se sprašuje, koliko drugih primerov se ni končalo tako srečno. Kot smo slišali, zdravniki zahtevajo odpravo plačnih nesorazmerij. A pravo plačno nesorazmerje se pokaže šele, ko njihove plače primerjamo s plačami delavcev, ki delajo za minimalno plačo. Naključni mimoidoči je to komentiral takole. Kaj menite o tem, da zdaj stavkajo? Mislite, da res imajo preniske plače? Jaz bi jim še to pobral. Glejte, če mene vprašate, najprej morate vedeti, trgovka, to se pravi prodajalka v Mercatorju, je tisti srednji sloj, ki ne zasluži niti toliko, da bi stanovanje najela. Niti toliko. Zdravniki pa imajo, to se pravi. Zdravnik, pa ne glede kdorkoli že je, če ima toliko plačati, to se pravi v današnjih časih 3000 evrov, se jih zapraviti ne more. Ne? Dvosobno stanovanje dobi za 800 evrov. Ne? Ja, Še 2200 evrov stane. Pa veste, kaj je 2200 evrov? Včerajšnja pogajanja med vlado in Fidesom ponovno niso privedla do rešitve. Pogajalski strani ostajata na ločenih bregovih, ne nujno bolni ljudje pa bodo očitno morali še malo počakati. Hvala za vašo pozornost in lepo se imejte do naslednje oddaje Tema tedna prihodnji torek ob 18.